Ja, kot ste opazili, Fičo ta ni v garaži, je na enem lihtu, ki ima bolj obsežnem servisu, nekaj, kar pač jaz sam ne znam oziroma ne morem narediti. Ta cec se mu bo menjal manšete na menjalniku, ker se pač fuč in puše ule ven, pol se bo zamenjal ule na menjalniku, pregledal se bo zavore, meni da te sprednje zavore niso bile v redu štimane oziroma sta dve ta močne, medtem, ko bi mogla biti kombinacija ene ta švah pa ene ta močne pakne. Pa še tako bolj splošen pregled, pa nosilce bo treba zašvasati oziroma jih bodo zašvasali in pol upam, da ne bo več teha, kar naprej nekaj repeta. Tako da danc, bom pa jaz vsem sestavil fičota, čist sam, cijoha fičota. Kakšen je ta fičo, pa pogledajme zdaj. Kaj, to je fičo, ki ga pa moje znam tudi sam sestaviti, se piše plus 16, 960 kosov. Ja, to je nekak nekvečni otrok v meni, ki si je zaželil ta avto imeti. Njiho slovenski je pa pač tista prav fičo Fiat 500 iz Italije, tak da jaz ko mi čakam, da se lutim teha, pa da vidimo, ko se vsebuje ta paket. Pač iz teh slik vidimo, da je fulenih detajlov, motor se pa pol spredno pretlažen, pa rezervna guma, pa notranjost, tam je še tista platnina streha, tak da je že skoraj na pol kabrio. Po mojem bo to res kar zabavno, pa se lotimo tega raztrančirati. Ja, nekaj kuščkov je, ne? Zdaj, ful dobro je, da so vsi paketki številčini 1, 2, 3, tako da jaz mislim, da tudi 1, 2, 3 me je tu sestavil. Čeprav piše, da se tu sestavlja 5 ur. Zdaj pa pogledajmo še tale navodila. Pa tukaj vidimo, da so še nalepkice. Tak, res luštne. Pa še platnine strehe. Res ta prav tekstil, tako da res hudi detajli. Evo, tu se zdaj navodila, zdaj se stavlja tale fičko. Pa ful je luštno, ka je tudi tako v bistvu cela zgodovina, oziroma malo ti opiše po obdobjih. Tukaj so v bistvu vse značke, oziroma vsi logotipi, ki so bili uporabljeni od leta 31 pa vse do 2006. Zdaj pa mislim, da so nekaj prodost spremenili. Tukaj so še ti modeli italijanskega fičkota. Evo, to je tak. Cabrio skor, spotnjene strihe. Na Dolce Vita. Zdaj pa ni drugega, kada rima se stavljati. Da bo pa nostalgija res ta prava, bom pa rekel kot na radiju, manj govora, več glasbe. Evo, zdaj sem prišel, da tega dela, kudar sem ugradil motor. Pa luči, pa zadnji odbijač. A ni hudo? To je en del motorja zdaj.
zdi lahko rečem, da je motor končan. Ne, me zdaj hrdo gleda, če mi rekel kaj narobe, ampak mislim, da je to zračni filter. Tu zadnji je vodna pumpa, to je pa motor. Kar je bilo v prvem paketu, ko je končano. In že zdaj mi ta fičko zleja res lušno, no. Pa tak ti detajli. Tu je menjalnik, moja ogromna roka, itak. Tukaj, ta je pa ročna, pa vse se premika. Tule pa jaz uhibam, da je zanastavlja cedeš, no. Naprej nazaj, ali je pa kakšen zavoh, ali pa kaj ta, no vim. Tu se mohlo še pa zanimati. Pa kavi je, je treba imeti prišvičko to ogromno rezervnih delov, tako da tu je sem iz prvega paketka. Pa večinoma je za motor, pa in žmihalc, filter, take uporabne stvari. Prav drugi faz sem naredil notranjost, pa rezervar zagoril v tank. Ful je luštno, sedež jo hrije tudi naprej pa nazaj. Lepa dvobarna kombinacija, bele rjave, najbrž se malo čudno vidi barve zdaj na posnetku. Pa volan, tukaj se vidi tale Fiatov detajl. Mogoče ima slab svetloba, ampak je ful luštno, tudi se premika hor dol. Pa zdaj predno montiram, vrata sem že hotel, da je tu. Pa kažem, kaj je res luštno, se pravi vrata za vsaka stran, pa še zadnja šipa. Namontirana vrata, šipa. In zdaj pa še zadnja, tretja faza. Evo, projekt Fičo iz Lehice končan, meni se res da pade, mogoče tudi zaradi tega, kaj ga pač sam imam. Pa da bi zraven še tak luštni paket tabelce, ne satorinske, za ta druge nisem čist prepričan. Pa moš tako luštne stojalce sliko, lihtek Fičota. Moram priznati, da ima res dobre detajle, všič mi je tale kufr zadej, kad preš, vidiš v bistvu res detajle motorja. Tale pomična platnina streha, tudi prija res luštna, pač res do izraza. Lahko pa kukaj še iz vrha noter. Vrata se odpirajo, sedeži se premikajo. Res je, res sem ga dobro dodelal, tudi te linije. Zdaj mogoče se malo slabo vidi, tale stranska bočna linija.
ima fully prehod. Če ga recimo pogledamo še sprednjega dela, so res lušne te okrogle lučke. Tale starodobni znak oziroma logotip, ki je bil včasih čist značilen za fičkota. Potem tale bela kolesa oziroma obrobe koles so luštne, pokrovke. Mislim, fičko je res zakon. Nimam kaj drugega reči. No, zdaj, če ta pravega fičota ni v garaž, ga bo ta nadomestil, pa špara v mestu, sestavljal sem ga 3 ure pa pol, kar je precej bolje kot 5 ur, se meni zdi, no. Pa ja, tudi tale očitno puše, tako da, če fičo ne puše ula ali pa vode, pol nekaj ni v redu z njemu. Hvala vsem za ogled, če imate še kakšno vprašanje, ne lahko spodaj napišete v komentarju. Hvala za lajke, šere, pa dajte subscribe-at. Pa se vidimo v naslednjem vlogu.